Zdaj so orhideje že nekje na samem dvorišču v vrtnariji v Vatikanu. Kot vidite v ozadju, še zadnji logistični prepreki, moramo biti kos, zelo ozka so vrata, vendar naš slovenski kamion je kar velik in ima veliko orhidej. No, tako je, mineva dve leti, pravzaprav dve koronski leti, odkar nismo bili prisotni v Vatikanu in danes je napočil čas, ko smo spet tukaj. To je seveda veliko priznanje za naše podjetje, mi smo gojitelji orhidej. Za Vatikan smo pripravili spet klasično belo barvo in seveda tudi določene rumene orhideje, kajti barva Vatikana, barva papeža je rumeno-bela. In veselimo se, veseli smo, da lahko spet na tem izrednem dogodku tudi sodelujemo. Končali smo. Desetič. Deseta krasitev za veliko noč, torej jubilejna. In lahko smo ponosni, ker smo se ponovno dokazali, da znamo, imamo lepe orhideje in ogromno znanja.